Dame in gospodje, dobrodošli spet po kratkem predahu v novem video pregledu. Danes pa si bomo pogledali, kaj sploh je Death Row to Canada. Torej, Death Row to Canada je roguelite igra igranja vlog, ki so izdali, oziroma izdelali Madgaren in Rocket Cat Games. Gre za igro, ki je podobna staremu Oregon Trailu, če ste ga slučajno igrali. Torej, lahko pričakujete veliko naključnih dogodkov ter čisto nepotrebnih smrti. Ampak no, ne morete dobiti driske in podobnega. Ja. Pa se uglejmo najprej nastavitve. Torej, imamo nastavitve za glede tipk. Igrate lahko dva igralca naenkrat, vsak ima zbor svojega karakterja. Eden lahko igra na tipkovnici, drugi pa mora žal igrati na kontroleru. Čeprav no, niti ne žal. Odvisno od tega, če vam je všeč kontroler, osebno ga ne maram kaj preveč. Potem imamo tudi zvočne nastavitve, ločeno za zvok in glasbo, ter par grafičnih nastavitev, ki pa jih imam sami sklopljene, ker igra pač tako izgleda bolje. Ter fast text, torej da se tekst hitreje spišuje. Pa nastavitve glede fullscreena in to je bolj kot ne vse. Grafičnih nastavitev sploh ni, tudi jih igra ne potrebuje, ko bote kmalu videli. Ja. Ker ima takšno retro pikselkasto podobo in nekih grafičnih nastavitev ni potrebno imeti, ker igra deluje bolj kot na vsakem računalniku, tudi na integriranih grafičnih karticah. Lahko brez problema dosežete 60 fps, če imate vse kako toliko novejše integrirane grafične kartice, s tem mislim Intel HD 4000. No, pred začetkom se lahko izberete dva karakterja, lahko naredite svoje ali pa jih pač naključno izdelate. Pa bomo naredili Gineta. Za vsakega lahko izberete tudi perk in trait. Perki so kar pomembni, dajo začetne bonuse in začetna orožja. Torej, v tem primeru Rifle Shooter, ja. Vam omogoči, da začnete z puško in 24 metkov za njo, ter dobi karakter tudi dve točki v strelni sposobnosti. Sposobnosti so kar veliki del igre. Imamo tudi več jih povedal, ko pridemo do njih. Pa bom začel kar z Ultrafitom in Variorom. No, za razliko od Perkoj, ima je tretji tudi negativno stran. Torej, v tem primeru dobi tale bine točke v moči in fitnessu, ampak ima pa dolgočasno osebnost. Torej, tega, kar smo izbrali, lahko pričakujemo, da imel bine kar dobro bojevanje na blizu ter ogromno stamine, ki je kar pomembna, no, ker je potrebna za udarce. Za udarjanje z orožje. Drugega pa bomo kar naredili na ključno. Pa smo izbrali Bineta, njegov prijatelj pa bo, no, bomo vzeli kar Erika. Torej, imate več igralnih načinov, vsi so bolj kot nepodobni, ker igre še nisno brno, ker te nojno pač vedete tako, da igro brnete na normalni težavnosti, so pač vključujejo bolj kot ne samo više težavnosti, ter daljšo ali krajšo igranje. Bom pa izbral redke karakterje, ker da pokažem malo več karakterjev. Jih je kar nekaj, no, redkih, lahko rečem, da sem zdaj videl njih 10, jih je pa zagotovo še kar precej več. Ok. Torej, Death Row to Canada, Sledite skupini do 4 preživelih na njihovi poti do Kanade, kot že ime pove. Svet so prepluli,
preplavili zombi in v Kanadi naj bi jih ne bilo in tako se vaša skupinca odpravi v Kanado z avtomobilom. V tem načinu no, dobite naključno generirane dogodke ter naloge, v tem primeru bomo imeli priložnost raziskati hotel in gremo na hotel. Pred tem gremo tjano, lahko tudi opremimo karakterja ter mu nastavimo nastavimo določeno vlogo. Na začetku ni nič kaj še da nastavlja, tako da kar šli naprej. Ja, v tem načinu raziskovanja boste preživeli mislim, da celo bolj kot ne večino časa in no, boste ob tem iskali različne surovine, torej hrano, gorivo, zdravstvene sposobnosti ter orožje. Ker smo dobili en rifle, tako da bom ga kar vzel seboj. Vsa ta okolja so naključno generirana, to je tudi eden izmed velikih problemov zame zraven kar precejšnje težavnosti. Torej, ker je vse naključno generirano, se lahko igra odloči, da vas bo res razloga zasrala in vam ne ponudila naprimer hrane ali pa goriva, kar je veliki problem, ker ko vam zmanjka goriva, ne morate početi skoraj da nič, torej lahko le pešačite, pa še tam potem pride do zelo negativno naravnanih naključnih dogodkov in lahko zgubite kar hitro vse surovine. Pametnega tudi te hiški. No ja, no, orožji je kar nekaj, sam sem že videli enih, mislim, 10. Nisem še videl vseh, razlikujejo vse po redkosti in moči, nekatere lahko zdajem tudi do več oseb, večina pa le eno. Potem obstaja tudi strelska orožja ter orožje za metanje, zraven pa so še posebna orožja, naprimer flamethrower, ali motorka, ki uporablja te surovine, torej gorivo, no bolj kot ne. So pa zato dosti močnejša. Med raziskovanjem tega nismo našli skoraj da nič. V teh naključnih dogodkih, ki se je ravno kar ene zgodil, pa lahko včasih odločate, kaj boste naredili, včasih pa se bolj kot ne ste določeni, no, kak se bo odvedlo, ker če ima vaš karakter slabo naravnano sposobnost, ki je glavni del naloge, naprimer, če se vam pokvari avtomobil, rabite karakter z visokim mehaničnim znanjem, da lahko popravi avtomobil, drugače pa ga morate pustiti za seboj. Zdaj bomo nekoga poslali, da preišče to področje, bomo vzeli Eriha, ker ima visok vic. Je našel pri nekaj, kot sem tudi počakoval. Ja, ker dobro se je to končalo. Pravzaprav sem celoten posnetek ta že enkrat posnel, ampak me potem zabaval program za snemanje in mogoče še enkrat lahko čujete, verjetno, da vam že glas malo znucan odgovorjelje. Ja. Ali smo še naleteli na nobenega karakterja, upam, da bomo imeli priložnost videti kakšnega od posebnih, ker že načetu sem zelo orožje. Ker so kar precej zanimivi. Torej, najbolj mi je smilo stal suvo borec, ki ima poseben udarec, da zadene več nasprotnikov, pa tudi ne potrebuje
orožja, ki je tolčeno z rokami kot pravi sumoborec. Je pa normalno počasno. To je preko sistema, ravno sem tudi imaš v eno nordijsko boginjo, ki ima Mjolnir s seboj, je bila kar močna, ampak so me zombi obkoli in se je po par dnevi že potrebno končalo. Vaš cilj je, no, da zdržite 15 dni in prijete v Kanado. Težavnost pa je vedno večja. Začetna misija je ponavadi precej lahka, ampak naj vas ne zavede, ker so poznejše misije dosti težje. Ker hitro se srečate z več kot 100 zombi naenkrat. Ja, pač ta ključna narava igre. Ne moramo. Še en veliki problem, ki ga imam z igro, je, da je umetna inteligenca zelo porazna. S tem mislim, da se karakteri kar pogosto zataknejo brez razloga in postanejo hrana za zombije. To sicer v normalni igri bi zlahka pregledal, ampak glede na to, da tudi ko karakter umre, postane mrtev, je to kar veliki problem. Zdaj, če igrate za co-op načinu, to je taki problem, ker lahko igrate s kolegom, ampak večina ljudi bo verjetno igrala sami. No, kako želite. Zame je to kar veliki problem, se mi zdi, da je umetna inteligenca zgolj zadovoljiva v večini primerov, pa še takrat koh v kote se radi zataknejo. Ne, tudi kar nekaj se lovim. Ampak je tudi kar nekaj zombi. Probal priti ven, ne da me zavene. Ja, sem šel prav. Mislim, ne. Ja. Ne vidim, kaj mi lahko pomaga. Tak, da grem kaj ven. Sem si pa moto malo ugasno, ravno kar monitor. To je bil razlog, da... To je bil razlog, da... ti si zombi ranil. Vsake toliko časa boste naleteli tudi na Siege, torej v Siegeu morate zdržati določeno število časa, ponavadi eno uro. In prihajajo vedno novi zombi, tako da vas kar hitro preplavijo, tudi v prejšnjem posnetku, no, ko sem snemal. Mislim, zaradi tega umr. Bomo naredili dva molotova, da... bom pokazal, kak te orožja, ki jih mečete, zgleda. Očitno smo prišli v trading camp. Trading campu lahko trgujemo z različnimi NPC-ji. Kupujemo nove sposobnosti ali pa orožje. Nismo naredili na nič pove. Rabim. Kaj pa tale? Nudi vesolc. Orožje. Naravno orožje. Zdajkrat nam... ne gre niti dobro, niti slabo. Aha.
Očitno dobili smo očitno Jasona. No, Jason. Ja. Ker neka izmed karakterov je navezanih na ljudi iz drugih iger in filmov. Kot sem že prej, sem omenil CJ in se lahko zgodil eden Sič. No, pa bom kar igral kot Jason. Ajde. Tak, kakšen kar je, nisem ješ imel priložnost igrati. Zgleda kar solidno zaenkrat. Ja, mi je Jason kot več večina teh osebnih karakterjev je močnejša od navadnih, tak da so razvijalci celo rekli, na forumu sem zasledil, da je ta rare character mode nekakšen easy mode. Je precej lažje, no, z njimi. Še en izmed teh kompanjonov, ki jih pogosto srečate, sploh če imate izbranega karakterja, ki ima rad pse, so tudi psi. Ja, različnih pase. Vključno z mopsi. Imam probal še vreč, eden molotov, so se moram izbrati drugega, pa bomo kršli za bineta. Če bine vzemi molotov. Zmanjkala zombija. Tega se še nisem videl, da je zmanjkala zombija. Ja, ter dan je. Da vidim. Drugi dan komaj. Ja, težavnost je vedno večja, tako da sem že zdržal sicer do 13. dneja, ampak se potem zgodil na ključni dogodek, da mi je pobil dva glavne karakterja. Tako že sam, da nisem bil ravno vesel, ko se je to zgodilo. Prav zaradi tega naravno to je en izmed večjih problemov. Ker naključno generiranih dogodkov je kar nekaj, zdaj pešačil in ja. Med pešačenjem so ti negativni dogodki kar pogosti. In bomo verjetno izgubili kar nekaj surovin, pred naletimo na novo avto. Ampak se je zgodilo tudi en pozitivni dogodek. Ja. Pa bomo probali najti še avtomobil, pa mislim, da je bolj kot ne dovolj za danes. Večino mislim, da sem vam predstavil, kar igra nudi, torej hodite po poti do Kanade, ter srečujte različne karakterje in se borite z zombi. Zdaj, najbolj zanimiva stvar na igre je zagotovo to, da ima toliko različnih karakterjev in orožij. To je dala tudi izjemno preigrljivost, ker boste umirali kar pogosto, ampak naj vas to ne moti, ker smrt ne pomeni konca, ampak je le nov začetek. Več kot izkušnj, ko dobite, lažje se vam bo igra zdela. Na začetku sem imel kar velike probleme že z malo skupino zombijo, ampak tako sem se koliko toliko naučil, pa gre že lažje. Bom sprobal vreč molotov. Proti velikim skupinam je verjetno bolj učinkovit, kot proti veliko zombije.
In zdaj smo v novem avtu, pa... Pa pojdimo naprej. Ja. Čutno je Jason ubil Bineta. Bine je umrl. In to mislim, da pomeni zaključek za danes. Če vam je bila igra všeč, lahko, no, če vam je bil posnetek všeč, bolje rečeno, lahko všečkate posnetek. Če vam je všeč takšen način posnetkov, lahko se lahko naročite na naš kanal, pogosto damo preglede iger, opreme ter še mnogo drugega. Kaj, nekaj se čeho to reči? Ne? Ok. No, to je bilo vse za danes, vidimo se spet v prihodnje, pa lep pozdrav!